Spoštovane gledalke in gledalci, gotovo se tudi vi v vsakdanjem življenju srečujete s pomanjkanjem samozavesti in z nizkim energetskim nivojem. Toda teh težav je lahko v hipu konec. V naši posebni ponudbi vam namreč predstavljamo kozmotronični upglizer. To je vrhunski izdelek, ki so ga zasnovali v Nemčiji, oblikovali v Italiji, izdelujejo pa ga na Kitajsko. To je boljš red. Meni pa res zanima, kjero bo dalo to kupi? Pojma nimam, stari. Jaz se reči direkt pišem, kada je kada ga nosa. Ti, jaz pa razmišljam, da bi pa to kupil. Kaj imaš to, stari? Nič. Govedo potrošniško. Pa sej se mi je kar zdel, pa ti bi to pred skupil, stari. Ni šans, to mi je Barbie nabavila, je rekla, moram nositi, če čem z njo poleti vanka, ran na plažu. A Barbie? Pa ti si Ben Copata, ej! Halo! Copata, še mogoče. Kaki buham, pa nisem kot ti, da bi študirala, je kot tak ja kupo. Z njim samim klikom na gumb se popolnoma hitro lahko spremenite v človeka, ki ve, kaj hoče. Koliko v broku je rekel? Dobar dan in lepo pozdravljeni. Ste že izkoristili posebno ugodno priložnost, ki se vam kot delavcu v papirništvu ponuja v mesecu marcu. Kozmotronični upglizer vam je zdaj na voljo po izjemni ceni in naš veliko število obrokov brez obresti. Ne moreš verjeti. To je pa res agresivna reklama. Prvo ga vidiš na televiziji, potem na vratah, jebentiš, ne vem, če ne bi šel srat, bi še ga kje do WC srečo. Človeka, kar se rad prime. Samo trenutek vašega časa vam bo vzelo in obzarjam vas, to ni prodaja. To je samo kratka anketa, ki ne bo trajala več kot 17 sekund in v kateri vam bomo postavili nekaj izjemno zanimivih vprašanj. Očitno je vaša potreba velika. Življenje je bila zelo resna stvar. Maže ti roge, pa to nima. Zdaj živi, kakor veza. To ga izučil temečar sveta. Zdaj časi, mesto da ne zdaj smo. Kaj ne vemo, vem da so sonju. Pa vendar, naj nam ne zamirijo. Če mačka v žatu, mi ne sprememo. Prav smešni so, ko napravijo. Pa se življenje ni, kakor se nam zdi. Počala naj sem nam kupija. Morda skozi svet pameten bo spet. Saj časi, ki smo dali sami smo, ki ne vemo, kaj bi se sonjo. A vendar naj ne te zamirijo, če mačka v žaku mi ne sprememo. Saj časi, ki smo dali sami smo, ki ne vemo, kaj bi se sonjo. Barbie, no. Najboljše boljšega kar takoj preizkusite, veste? Malo vidite, da imam stranko, no? Ja, tudi jaz imam stranko, veste, ampak brez težav. Kaj ti ta izdelek je treba poizkusiti, šele potem spoznate vse njegove učinkovine. Morate ga imeti popolnoma na glavi. Poglejte, pridite, tukaj. Samo na stol se boste usedli, pa bo vse v redu. Gospod, poglej, to je res izjemno, to morate spoznati, kaj ti vaše življenje se lahko popolnoma spremeni. Takšne priložnosti pač ne boste spustili iz rok, mar ne? Poglejte, samo še zapnem vam ga, tukaj se usedete in takoj, ko bomo stvar prižgali, se bo vaše življenje popolnoma spremenilo. Ni šanc. Ja, to zaseka? Je, ja. Lahko malo? Ja, pikne. Kaj ste vi iz Štajerske? Kako te vede, kaj se mi vidi? Ne, po okusu, tako je, ko je moja mama dela, še malo jo bom vzel. Dobra, ne? Dobra. Sem to še niče, vete. Imam še klobasi zadi, pa proleka, imam noter frižideri. Koliko cajta pa ste že tu v Ljubljani pri žabarjih? 6 let. 6 let? Samo se mi vleče, kot da je bile prestopne. Pa imate kako punco, da vam skrajša čas? Nimam. Imel sem eno, pa me je pusla. Ja, taki ded pa brez punce, to pa je res žalostno. Eni so še boljši dedi, pa so župniki. Ja,
Tako je to, ja. Življenje pač niso bomboni. So, so. Samo jih drugi ližajo. Ampak mi imamo rešitev. Tudi vi lahko ližete bombone. Glejte, takoj zdaj, ko bom priklopil kozmotronični upglizer, se bo življenje za vas začelo spreminjati. Samo predstavljajte si najbolj harmoničen položaj v vašem življenju. Kako je harmonija zavladala nad vsem stvarstvom. Kozmotronični upglizer zdaj že deluje na vašo psiho. Vi si samo predstavljajte harmonijo. Predstavljajte si najbolj harmonično situacijo v vašem življenju, ko je cel kozmos harmonično dihal za eno samo stvar. Vse živali, rastline, cel kozmos, kako so se vam tretje tako začelo poganjati iz čela. Vidite, kako deluje. In če zdaj, v tem trenutku, kupite ta sijajni izdelek, vam popolnoma brezplačno podarimo še palačinkar, pojoči venček za Božič in advent ter bugi in polka ribo. Kaj je klic brezplačen? Popolnoma, absolutno brezplačen in zaston samo za vas. Kupljeno! Kupljeno, sijajno, dobro potezo ste naredili, poslovni ste. Kaj ti tudi palačinkar je izjemen, veste? Vržete, pa pade. Vržete, pa pade. To je res, ja, zato sem nehal palačinke peč. Vržem, pa pade, zdaj za šporhert. Ja, in te težave zdaj izginejo. Stop, stop, stop. Stop, stop. Ko vržete, pa pade? To žgem te boli. Daj mi nič punčka primeri, no. To ti pubec je čist vreje. Njega si se najdu, kaj ta kreveš. Pa men prodej, če imaš jajca. Prav? Če lahko samo še enkrat na kratko povzamem in poudarim najboljša dejstva o tem super izdelku, ki nastopa pod blagovno znamko kozmotronični upglizer. Zasnovali so ga vrhunski ameriški znanstveniki, ki so se šolali na najboljših univerzah. Najboljši matematiki, kemiki, fiziki, biologi, astronauti, Dalaj Lama in šaolinski menihi. Točen, ja, se mene so tudi klicali. Halo, Švancval klinik? Ja, doktor Mič bite. Ne more, ki rešuje svet. Vidim, da ste zelo samozavestni in tudi punco gotovo imate. Punce, stari, dajmo se v množini, prosim, izražati. A vendar se vam svet zdi nekoliko zmeden in včasih se v njem ne znajdete najbolje, kaj ne? A vse je lahko drugače z eno samo preprosto potezo. Samo prižgete kozmotronični upglizer in vse je drugače. Misli se umirijo. Slika se zbistri. Izlušči se bistvo in ostanejo le gola dejstva. Kako so imaš kaj, stari? Seboj imam samo enega, vendar če bi si jih želeli več, ne bo nobenih težav. Jaz bom kupil. Jaz sem prvi rekel, jaz ga. Kva, men bolj paše. Benč, au! Gde mi sem, no? Koga pa je to se en rehov? Jaz sem se prvi zmenil, da bom kupil, on se pa saj vusili. Ne se prepirat, fant, je za vse bo dovolj. Ja, koga pa imaš tole? Jebem ti, fantje. Pa menda ja ne bo te starega šlema kupovali. Tole je še od Rimljanov. Lejte, ma perjanica. Pa še všej sa zebe. Prokleta banda prodajalska. Tale dva smukce si najdu, ker sta zabita do nafte. Men prudej, jaz sem se v treh vojnah boril, treh. Sem stara sabla, nisem od včeri, tako kot tale dva. Men prudej, če upaš. Prav? Tole je za nič šleme, malo lukne skoz. Te šrafne, trofne, mingrede, bede, pa te vi. Dobri ste ata, dobri ste ata, koliko jih pa štejete? Kudo ata? Kaj še ata? Bi se jaz tvoj ata? Ali pa, jebem te, cinko? Ata, vaš čipa v križu. Nič me ne šipa. Kaj imate, revmo? Nič nimam, sem zdrav kadren. Ja, se vidim, da ste res zelo vitalni, toda vendarle jih nimate več 60.
kar negovane. Bem ti, ko se sam spomnim, ko smo bili mularija pri 60-ih. Kako smo to unureli, pa babe jagali. Spet je lahko tako, spet je lahko tako. Samo prižgemo kozmotronični upglizer in že vam kri ponovno steče po žilah kot v mladih letih, kajti upglizer proizvaja bele in rdeče krvničke. Oh, to povem. Ko se pa ta bel pa ta rdeč skup najdejo, je pa izmeri rehoš. Ne, ata, vi se kar pomirite in si zamislite, da nimate več težav s spominom. Se pa nič ne spomnim, da imel kakšne težave spominom. No, da nimate več težav s hrbtenico, z vretenci. Da nimate težav s putiko, s holesterolom, z išjasom, migrenami, potenco, impotenco. Bem ti sem se zmatril. Miče, duša, skušnost vam pobegan. Tole ni za nas ta stare, tole je bolj za ta mlade. Kva noš kupu, Gustav? Ne. Pa še šlim. Ti, koliko pa stane tale špas danes? Če ga plačate takoj in daste gotovino, stane le 9999,00 dolarjev. Poleg tega pa popolnoma brezplačno dobite še adventni in božični venček, bugi polka, valček, ribo in seveda palačinkar. Saj veste, kako je s palačinkami. Vržete, pa pade. In palačinka je za nič. Jaz bom kupo. Pa kako, no? Jaz bom kupo, tebi bom pa dal polka, ribo, pa adventni venček. Lahko bi mi dal saj palačinka. Beni? Beni? Kako je s tabo? A te je spet mič nasral? Ne, napo. Kdo? Nima veze. Zdaj ti jaz razložil. Jaz sem se spremenil. Od zdaj naprej sem vzel to, kar mi pripada. Postal sem drugo bitje. Više, razgledano, inteligentno, duhovno. Razumeš? Bo pa kak čakaš. Bež bek stola. Tak, Barbie. Daj mi cajtnge. Od zdaj naprej bomo mi dva eno. Mi dva bomo usklajena, harmonična celota. Kaj čakaš, klobasa? Od zdaj naprej se ma ljubila trikrat na dan, dokler ne padeš nezavest. Super, Beni, to je te prav, dec. Vem, Barbie, vem. Sledce, Barbie! Sledce, sledce! I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, sledce, sledce. Kakšna vosla sta, no! Pa kdo je vaju nasral? Čekaj malo, kako to misliš nasral? Pa to je 100% jasno, da je prevara. Kak pa ti to veš? A si ti tudi kupla? To pa tebe čist nič ne briga. Nič. Reklamirat bo treba. Pa sem ti rekel, da ne kupuj takih budalaštin.
Mater si naivan, a ne? Ma ne morem verjeti, da si lahko bil tak kreten. Dej, puska pri miru. Se bo prišel prodajalec in zdaj pa mu ven od denar. Ja, pa še na finto ga mu vrdi, tako smo se zmenili. Ko me čakam, da vidim njegovo faco. Pa kaj se vi da režite? Se vaj sem tudi nasrala. Joj, sta osla. Jo, sam da ne boste kje zasrala. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Dovolite, da vam najprej predstavim ta izjemni vrtalni stroj, s katerim lahko vrtate brez skrbi tudi pod vodo. Sicer pa imam s sabo tudi še set za pranje avtomobilov, tudi starejših letnikov, ali pa mogoče vas zanima Kongo posoda, s katero lahko kuhate. Ej, nehaj južnati. Jaz te poklical zaradi reklamacije. Ja, to vem, ampak to še ne pomeni, da ne potrebujete tega izjemnega vrtalnega stroja, s katerim lahko vrtate pod vodo brez vsakega... Ja, kaj, naj si noter v bani lukno v koleno vrtam. No, žalili pa ne bomo, no. To žali. Ti žališ. To do sraje si mi prodal, ko smoh ne dela. Mič, kažemo. Vse ste ga vendar preizkusili, preden ste ga kupili, ne? Mi dva hočva, da to zdaj ti preizkusiš na sebi. Mislim, lahko ne, mi stojimo za svojimi izdelki, ampak naj vam takoj povem, da v bistvu imam življenje zelo urejeno in usklajeno, tako da v bistvu ne potrebujem upglajzerja, ne? Ne, južnaj, povej, kot ti življenje manjka. Nič mi ne manjka, vse imam. Ženo, dva otroka, dva psa, en avto, ljubico, hišo, uro 200 metrsko za podvodo. Dej ne tež, stari, ti me zdaj povej. A ne bi bilo fajn, da bi tale bevika klele padla na vse te tvoje finte? Ha, ni slaba, ne? Ja. Ni. Sam to se ne spodobi, ne? To se... Spodobi. Okej, pa... Ajde. 3, 2, 1, go. Minutko časa imaš. Kar zdaj? Kar. Okej. Češ tole prežgal, bo mogoče še kje delal. Dobar dan, a bi mogoče eno kavo spila? Prosim? Če bi eno kavo, če bi spila. Joj, kakšno fajn kapco imate. Ja. Kakšno kavo, srček. Kratko ponavadi. Dej, ni škoda časa, kaj če bi midva kavo preskočila, a? Kam greva? Hteba k men. Kar zuni me počakte, jaz moram pa tukaj še nekaj urediti, ne? Ja. Bom hiter, ja. Pa ne pust me predolg čakati. Ne. Ja, sem že zuni. Kladiva v bistvu ne potrebujete, ne? Kar v predal ga dajte, kar v predal. Super. Ti, pa nujno rabaš tale vrtalni stroj za vrtanje pod vodo, nujno. Valjda, stari. Se veš, da imam doma dva bazena. Koliko tole košta? 1999. Na, še dolar obdrž. Ti. Kup cego. Koliko pa je? 3999 plus DDV. Mater, ugodno. Hvala lepa. Super. Super je poslovati z vama, moram reči, da ste zelo dobre stranke. Če boste kdaj še kaj rabila, vidva kar pokličta, vse veste, kje me dobita, ne bom hmal prišel. Zdaj se mi pa modi, imam zelo nujen zmenek, me ena gospodična čaka, ne, vse ste veste. Nasvidenje, srečno, fajn se me. Jaj, tale pa res mislim, da je vse mogočen. Ma jago me je po ulicah kaj en polomljen Tarzan. Ja, onega akvizitera smo nasrali. Dezerterja? Sem ga videl, kaj je tukle gor skus, kaj sne ta skiran. Bo je tale šlem dol z glave padel. Ja, pa tole je upglajza. Ma ta akviziter mislil, da nas je nasral, v resnici smo pa mi njega. To mi deli tebe. Koga imaš pa tole? Mašince za podvodo vrtat. A to ste od dezerterja kupili? Ja,
pa cigli tudi. Ja, bravo. Krasen nakup. Kdaj pa zide začneš? Bek ti, fantjek, kdo je zdaj kle koga nasrav? Pa ne, da ste videli to zares kupla. No, zaplja se sta dobila nazaj. Barbi, šlecel pa avbik šlan, bo kar odzunaj. V zelo kratkem času ste postali najbogatejši Slovenec. Kako vam je to uspelo? Z lahkoto. Za $999 vam to povem, če pa plačate takoj in v gotovini, bom seveda vam še zaupal, kako sem prodal barni televizor lastni mami, čeprav je že od rojstva slepa. Hvala lepa. Tale bukser Benotov, pa tudi vse kup, kar se mu pod nos prinese. Pa danes tudi ne vse kupuje, bete. Včas se je točno vedel. Če pralen stroj ni več delov, zga dvakrat okoljk je, pa je spet frceru. Joj, ta Beni, njega pa res lahko vsak nasire. E, zanj sva bila v rožo na eni tapa parti. Same ženske in on edini moški. In on edini, ki je kaj kupoval za 1000 evrov, kao da bi se jaz končno naučila kuhat. Pol je pa vse skupaj pozabil v vlaku, ko se je vozil domov. A ne, pa je tole še zmer boljš. Sam tudi s tem ne vem, kaj bi počel. Na, pa je akviziter ratov rekviziter. Fajn tale trda droga. Tak je. Eni se grejo divjo privatizacijo po fabrikah, drugi pa kar prek telefona. Samo za vsakega boljša šiba raste. Ko bom v pekli, bom jaz korjač. On mi je pa premak predal. Jebem ti samo, da me ne okameje po farbo.